To je Radio 1 podcast. Zanimiva epizoda se danes obeta, v goste prideta namreč brata Šaleharja, kar oba Miha in Matevž oziroma bolj znan kot Hamo. Govorili bomo o njunem odnosu, govorili bomo o njuni predstavi Brata, s katero potujeta po Sloveniji, pa seveda se bomo malo sprehodili tudi čez njun prvi band Babewatch. In seveda o Hamotovem Tribute to Love bomo pa tudi kaj rekli. Ne zamuditi, top bo! Ja, zanimivo je življenje, ne? V lifeu ne bi pomislila, da bom na istem kavču imela vaju dva, torej brata Šalehar, Mihata in Matevža. Vedela sem, da bo enkrat prišel Hamo, da bo pripeljal svoj band, ampak dobila sem še Mihija. Zakaj nisi pomislila? Zato, ker tebe ne jemljem kot glasbenika. Ja, se jaz tudi ne jemljem. Ampak si pa vseeno nekje globoko bil in verjetno ostal, ne? Bil, ne, zdaj to, ja, bil sem, ne vem, koliko sem ostal, ne. Še vedno je. Glede na predstavo, kar si, ne. To lahko spojlamo. Da me malo, dajte me hvaliti. Ja, dajmo. Ampak ni to, ne, hočem res, da vmes sem čist zgubil stik z muziko, tako ful zgubil, tudi poslušal jo nisem kaj dosti. Sploh ne, čeprav si na radiju. Sploh ne, valjda, da sem jo, ne, si sem na radiju jo moral poslušati, ampak tako, da bi pa gojil muziko tako na nek način, da bi ful ali plate kupoval, zbiral, ali da bi me zanimala, me pa nekako ni toliko. Zdaj sem se pa spet nekako povezal z muziko bolj. Ker tudi, ko sta prišla sem, recimo, pa sta se usela, pa sta takoj videla kitare, sta vsak zagrabila svojo, ne. Se pravi, da nekaj se zgodi, da jo primeš v roka in začneš špilati, ne. Za Hamota razumem. Zate pa zdaj bolj malo, mogoče malo bolj. Mogoče je pa to ta nova, ko se reče, puberteta ali neki. Ne, ni to že... To je že mem, ja. Jaz to res nisem razumel, ko on je dejansko kitaro postavil v kot in se jo ni dotaknil 20 let. No, tako, to jaz si sploh ne predstavljam, kako... A si ga poskušal prepričati, oziroma si... Sem celo za 40. rojsten dan sem mu nekaj Telekastra prinesel, kao na, te... Sem je prinesel tako darilo za Dolpast, ne. In tisti je pol vesel do pred 2 let, ko sem jaz to spet... Pak se je bil tak plan, a veš, se ga bo enkrat poklical, ne. In me je poklical, ne, dejansko polka sem spet začel igrati, sem kar začel tako igrati, ne, sicer človek res zgubi, ne. Pa težko je s tem, ne, mislim, on je dejansko, ima 20 let fore, ne, se pravi, on je na tem nekem profesionalnem nivoju, vse slišne. Pa ful prakse tudi, kot na koncertih. Jaz sem pa slabši kot tam, ko sem ostal pri 25 letih, ne, tako da me ga je bilo, ful sem se ga bal, ne. Ja, respektaš ga verjetno. Ker me je pa tudi gledal me tako, da je model, a veš, mislim, prepočasi, da je model, da razglašen si, da je model, ne, da je, si zelo velik namislil od tega, ne. Na tem jaz se moram vseeno pohvaliti Hamota, sam si omenil, kaj ti je podaril za 40. rojstni dan, ne? Ja. Saj pa je sprsil tudi za Abrahama, ne? In sicer z motorističnim kombinezonom, ne? Ja, točno, kako pa ti to veš? Ma jaz pač, tako pač zvem kakšne stvari. V bistvu, to je pa eno darilo, ker sem ga res ful vesel, ne. Res ful vesel. Pa pajac je ta enodelana, ne? Pajac, enodelan, čist pravi, tak MotoGP, ker to sem rekel, da to človek mora v življenju to imeti, ne. Je pa en drug hec, ne, da še vedno visi tam v dnevni sobi, ne, da... Kako? Ga bo že poklical. Spomladke je bilo, sem rekel, to je malo zdaj prehladno, da bi me s tem okrog. Pol je ratal prevroče, pol je bilo kdaj tako, ne bom zdaj... Ampak pa res je to težko oblečno. Pa. Ker jaz sem to na sebe sprobaval. Ja. Mislim, da sem sprobal 3 različne in sem imel še 14 dni muskul fiber. Pa to je tudi tako, da moraš polkar ohraniti to linijo, ki jo imaš, a ni to tako. Čeprav dobro, pa tebe očitno ni problem, tak si verjetno že skosa, ne? Ma nisem tudi malo niha, ne, ampak... Pa zelo malo. Hvala. Že ga hvala, da bo tako, da bo v redu pa to. Jaz grem. Hamo pa eno drugo metodo, ne, tam je všeč njegova, ne. Povej. Ja, preoske kavbojke, ne. Ja, to pa kar drži. On ima vse preosko, a ja zdaj super temo sem Ja, začela s tem ja. kombinezonom. Namreč moja mati in moj mlajši brat imata neko manijo, ki po moje izvira iz 60-ih let od moje mame ali pa 70-ih, da morajo biti vsa oblačila res ful tesna, ne. In ta človek, v bistvu ga je več skupaj čez rame, ne. On mi prinese zdaj za rojsten dan, to mi prinese, zdaj sem imel včeraj rojsten dan, on mi prinese tole ful lepo majico, ne. Srajco. Srajco. Ja. In ko sem jo dal gor, mi je bila malo tesna, pa jaz vem, da je on to poseb sprobaval, ne.
Vse mora biti malo tesno. In pol prav, da zato, da... Mislim, da se je ravno kar pohvalil, da več časa preživi v telovadnici. Ne, stari, jaz sem ti rekel, da me je manj skupaj in si ti to poskušal. Ne, no, meni je to ista cifra, kot ta. Pa meni je ta... Čeprav res deluješ ti, Hamo, bolj jak, bom rekla. To pa vseeno je. Ampak kar se pa hlač tiče, pa kavbojk, ti moraš kupiti ekstra tajt, zato ker se poare stegnejo. To je pa nekako pravilo nakupovanja. Ja. Pa zelo dobro te opozorijo, da je treba nehati pico žreti ob 11 zvečer. No, ali pa kaj pit, ne? Tudi tale tekoči kruh naredi svoje, recimo. Ne? Tudi, no. Kako sta kaj zdaj vidva zasedena, oziroma koliko sta kaj zmatrana, koliko že jemlje predstava brata ta davek fizičnega napora? Kar potujeta, ne? Če bi bila sam predstava, več je v bistvu ne bilo, po mojem. Mislim, da sem se zdaj že navadil. No. Ampak je zraven še cel kup nekih teh promo jajc, ki so se pa zdaj multiplicirale. No. Se pravi, mene to bolj psihično izčrpava, ker sem imam pol feeling, da zjutraj se odprem oči in začnem nekaj prodajati. In ko jih zaprem, razmišljam, kaj bom jutri prodajal. In to me malo zmatra. Jaz upam, da ti zdaj ni preveč bed. Ne. Kaj jih spet na nek način prodajaš. To je debata, ne, bolj je to, veš, posnam tisto, Okay. te so. A govorimo tudi o raznih storijih in rilih in vse te zadeve. Če imaš 20 predstav v enem mestu, množi krat 6, ne. Ja. Tako da... Ampak se mi zdi, da vam kar gre, no? Ali pa tukaj dobro igrata? Prodaja. Ne, prodaja gre super, sam... Ena in druga. Sva res zadovoljna, no, ker tako se mi zdi, da je ta predstava, ta najn skupen izdelek, zdaj prvi po več kot 25 letih, da je najdu lepo pot do občinstva in ima kar polne te dvorane v Ljubljani, sva razprodana praktično do konca decembra že, ne. Kar je ful dober, ne, ampak ta prodaja sama, mislim, te pritiski zdaj tega časa, da moraš ti skozi biti prisoten na teh socialnih omrežjih, so zame, ker sem že relativno dinozavrski tip, kar zadeva tega, so mi tako malo tumačni, se moraš pol skozi dopovedovati, da je pač to del tega posla, ali kaj, ne? Ja, to si moram tudi jaz, pa sem mlajša vseeno. Nismo mi, ne vi, ne mi ta generacija, ki bi to nekako se mi zdi prevzela in ponotralna. Sprašujem, kdo to res gleda, kdo temu verjame, ne? Ker če pogledaš nekva, zdaj tam odpreš Instagram, tam smo sami najhujši tipi pa tipice na svetu, ne, vsi imamo najboljši produkt ta trenutek, vsi smo najbolj happy, smešni, dobro zgledamo, zabavni in tako. Ja, v resnici so pa sam midva, ne. Ja, mislim, ampak to je večinoma Instagram je res lep, ne, vse to vemo. Facebook je že v bistvu in pase in malo bolj žleht. Nikoli nisem bil na Facebooku. Tako. Ja, no, pol ne veš. Ja, je tak mal... Kaj pa še obstaja? Mislim, da kar fulejni. Recimo TikTok obstaja, ki ga jaz ne uporabljam. Za odrasle, ali je tudi? Načeloma je za mlajše, ampak to je tako, ne, v paketu se mi zdi, da dobiš vse. Ko enkrat štartaš nekaj takega, pol si moraš biti in na Facebooku, in na Instagramu, in na TikToku. Na TikToku še nisem. Vse, kar... Kako nista še na TikToku? Zakaj se obračaš? No. Pripeljala ste se z avtom, ne? Predvidevam, ampak verjetno bi se precej rajš z motorjem. Če bi bil predvsem nek drug letni čas, no? Če proti nas je kar okej, ne? Kar v redu, ja. Sniz bi lahko. Kje je vzniknila ta navdušenost nad motorji? To je pa... A foter kriv? V naši familiji pač je to, pride na matični plošči, ne, ker je bil že foter, je bil motorist, ne, foter je živel za motorje, tudi dirkal z motorji, zbiral motorje, pač mi da so odraščala v motorjih. In mati, no. Mama tudi? Ok. Mama je šla okoli sveta z motorjem. Sicer kot sopotnica, ampak... Se to časih teže, ne? Mislim, da bistveno več kilometrov kot foter, po moje. Ok, in to vam je vadilo čisto ravno pol. Ja, sem v bistvu relativno pozen, saj pri meni prišlo. No. Jaz sem skozi neki sam balanca, pa sem zadovoljen. Ja, kolesa, ne pa to. Ja, vse te stvari so... Koliko pa zdaj furaš ti še kolesa? Mislim, zdaj se spet malo spravljam nazaj na kolono, vmes sem nekaj časa ful teku.
Ja, kolomotor. Zdaj se spet malo več vozim s kolesom. Ne, Na elektriki še nisi, ne? ne na Nekaj sem elektriki slišala, da še boš nisem. kar, da ti je gušt, da se pač matraš v klanc in da se... Pa mi ne da mi gušt, da se... mislim, to je zdaj čisto taka spet mountain bikerska debata, ne vem. Zdaj tudi ta elektrika tako napredovala, da so že električna kolesa dovolj lahka, da se tudi na dol ne pozna tok, tako da... Jaz sem si točno tacko mislila, ker mi je bilo vidiš. mal mi je bilo tako, zgubljam ful časa pa energije, jaz bi se rada samo spuščala, ne bi pa rada trpela v klanc. Jaz enako, če bi ker me parkrat zvlekel, ampak gor, Gor, ne? V Mlinčku gor gonil, zato Recimo Golovc, da se 10 minut ne? dol pelem. Prideš gor na vrh in se spustiš in pol ta drugič krineš gor, imaš že malo nokca tako zadol in ti mogoče ni več občutek, tok, da si varen sam sebi, da se ti ne bo kaj Treba zgodilo. imeti kondicijo, ne. Ja, to je drugačna kondicija. Absolutno se strinjam. Premalo voza, bajk očitno, ne. Jaz ga nič. On Tako ga da, sploh ne. Na avte pa ta ljubezen ni šla. Je ostala pri motorjih oziroma pri balancah. Veš kako ne? Ne, ni šla še na avte. Ne. to je premo sorazmerno z nastanki išijasov in podobnih stvari. Ampak letos, recimo, ko sem na zadnje padel z motorjem, sem začel razmišljati, ker jaz se pač rad vozim po ovinkih z motorjem, ne mi ni fora nekam daleč potovati. Pa ravnina. Ja, pa tako, da bi šel zdaj v Črnogoro. Ne. Meni je v bistvu vsem drek, če se vozim na Krim cel dan gor pa dol. To gibanje z motorjem mi je v veselje in užitek. In sem prvič pomislil tako in sem začel malo gledati po avtonetu te športne avtomobile. Kakšno Toyota Yaris GR bi človek res imel. Ne. Vsem, če greš z ovinka, s tistim ostaneš, si v neki kletki, ne, Ja. ne To greš drži brez malo. potleh. Ne. Ja. Ti si pa lih kontra, ti pa Sama greš tolažba. na te dolge ture v bistvu. Kje si bil nazadnje, smo se jih pogovarjali v Albaniji, ne? Ja, to sem bil lani, letos Lani, ja. pa v Moldaviji, pa v Črni gori, pa tako, ker pa ne naravnost. No. Pa imaš plan kakšno tako daljšo? Mislim, ja, bolj je point, da jaz bi že šel, ne, sem nimam, zelo redko imam dovolj časa v enem kosu. No. Zdaj pa sploh. Lovim med enim špilom in drugim. Letos si naredil 20,000 km, to nima... Ja, ne, super je, letos je Jaz sem naredil izvrstna 2000. sezona. Ne. Tako, mi je dobro potovati z motorjem. No. Tako, Čakaj, da bi šel, kaj pa skupaj? A sta šla kdaj? se pelje, ja, Tako, na kakšno daljšo, mislim. na to dolgo, bolj eno Greva dnevno. do Paklenice največ. Ne. Ok. Ja. Pak se fujrat jaz z njim vozim. Dober se voz. Je dober. Ja, zelo dober. Hvala. Mislim, zelo dober. Ne, mislim, ja, no, fino je, dokler ne začneva pretiravati. Ne. Ampak Ampak se saj ne to, začnejo. če greš sam, ne, jaz, ko sem šel v Albanijo, ko sem šel sam, sem prišel nazaj ene 40 na uro počasnejši, kot sem šel tja. Ker nekako pogruntaš, da Sightseeing. mislim, ja, sightseeing be pa, da tam sred neke šume v Albaniji, če grem klevan z ovinkam, me tudi medved ne najde. Ne. Ja. In avtomatsko nek drug tempo začneš voziti in je boljšno. Sem vesel, da sem to in se je obdržal tudi letos. Evo, nisem več tako divji. Jaz pa najbolj uživam po zimne, na avtonetu. To je, To je moja sezona. In ker Jaz jaz sem tako tipkam, mislim, za avtom je res vse. Jaz sem imel tako 4 avtomobile v življenju. A si imel to dačo, a ne? Jaz sem, ja, Dačo, Janeš Martinčič zvala 202, naš veliki doajen avtonovinarstva, je enkrat rekel, je Ben, ti Miha, 4 najgrše avtomobile so v zgodovini naredili, po vse 4 si imel ti, ne. Jaz sem začel s Trabantom, Wow, ok. pol sem imel Multiplo pol. Multiplo. Valjda. pa Dačo, In? Kaj je bilo še? znam pa nekega Volkswagena, ne. Tako dolg čas, res Ja. ne ganejo avtomobili, ampak pri motorjih moram pa jaz, mislim, je pa tako, se mi zdi, da je življenje prekratko za vse, kar bi jaz probal in imel, res me to. In tako da jaz v resnici vsak let zamenjam vsaj enega ali pa dva, ne. To je skozi neki dilam. Bistveno več kilometrov na avtonetu narediš kot Tako. na cesti. In v bistvu mi je največja beda, je, ko motor kupaš, ne, in
a veš, pol ta proces je končan. To je tako, da bi, a veš, ženo prevaril in pride ta trenutek slabe vesti. Kaj naj zdaj s tem počnem? Ne? Tukaj sem zdaj kupil nov motor. Valjda ni to nek racionalen nakup, ne? Noben ne bomo nič od tega. Zdaj treba to uporabljati in to je ta dolgočasen del. Ne? Te apetiti, ki pridejo z jesenjo, so pa... To lahko razširiš na več stvari, ne samo na motorje ali pa na avto ali pa na karkoli. Ne. To je tisto navdušenje, dokaj tega ne dobiš in pol dobiš in zdaj pač imaš. Ne. Ja, to je ta mehanizem potrošniškega sveta. Ja. Jaz sem v bistvu tela začeti ta pogovor tako, da sedi na tem kavču večina tega, kar ženske iščejo. Ne. Vsaj jaz vem, da sem včasih iskala glasbenika ali pa človeka, ki ima rad glasbo, pametnega, razgledanega intelektualca. No, zdaj vemo tudi, da nekdo tukaj zna ful dobro kuhati na tem kavču, pa to ni Miha. Tako da te avti vas zdaj malo sicer, ne, whatever, ne, ampak ja. Se tudi vedno boljša postaja. Oziroma pač, ne, motori pa to. Imamo punce z vedno boljšimi avtomobili, ne, kle napreduje. Ja. Jaz pa tudi napredujem, ne, zdaj imam... Jaz sem prišel že do 9 let starega Tiguana, ne. To zname napredek, meni se zdi to vesoljska ladja. V Tiguanu kar ne pade cena drugačna, to je en avto, ki dobro drži, ne. Ja, meni je to recimo eden sanjskih avtov. Jaz sem vidiš, prej živel v prepričanju, da živim z bratom, ki v isti bajti živa, ki ima približno iste, ne, poglede na svet, zdaj pa vedno bolj se v Avstrijca spreminja, ne. To pride mogoče z leti. Ja, tako vedno bolj je nek zrihtan, spucan avto na dvorišču, trava pokošena. Tako... Ej, ta trava, kjerkoli sem pogledala, prebrala intervju ali karkoli vidva omenjata kosilnico, travo, Marjetice, ki ne smejo pogledati više od trave. Ja, sveto pravilo. Ampak, a je to zdaj, in dva to furata valjda dalje, ne? To je v bistvu zapuščina vajnega očeta. Otrk se je skozi okno drl bolj v živo, pod živo mejo, zatakanjo not, jebem ti, porinjo. To. Ja, ampak zanimivo, da sta zdaj ista, ker lahko bi bila kontra, lahko bi imela zdaj doma li zaradi tega žbunja posod. Včasih človek spozna, da najbolj tečne stvari, ki so tih starši predlagali, so najboljše. Ne. Jaz ne vem, kam so to travo, da je ta kakšna obsesivna, kompulzivna motna. Lahko bi bila, ja, saj ima to oba. Ne, jaz priznam, da je. Ne, ampak predstavljaj si, da je tako maj, ko pride maj. In je to zadnjo pravko tednu, ki ga imaš, ne, preden se sprostiš. Ta lepo pokošena travca, gladka, brez marjetic, ki diši po sveže pokošenem. Jaz to tako ful enačam, ta feeling z res dobrimi cajti. Sma so marjetica krušečna, mame boli. Vse so čez en dan spet. Sej vem, maj polih spet. To veš, da si nekaj naredil. Fizično, da vidiš svoj rezultat, a ne? To. No, pa to, ko sem bil mulc, no, saj zase govorim, se nisem znal usest pa pol pogledati te pokošene trave. To je bil pač nekaj, kar sem mogel narediti, zato da je foter nehal težiti, ne. Vem. Ali pa brat, ne. Čeprav zdaj, ko pomislim... Zdaj se posedem in čikati spržgem. To imam jaz težavo z brisanjem prahu. Ko sem bila isto otrok, ne, je bilo pobrisati prah vsako soboto, tam, po unih vogalih, zdaj imam jaz isto. Pač isto vidim ta prah in me ziritira, ne sme ga biti, ne, in težim naprej. Mogoče je pa to, ne. Ja, ne pa še nekaj ima trava, ne, trava je tako najbolj enostavno pravilo, ki daje vtis, da si res ful velik naredil, ne, tudi ko bi prebelu, vse okrog hiše po tleh, ne, pa ful ropota eno uro, pa vsi te vidijo, da ti neki to v potu lastnega obraza tam telovadaš, ne, tako. A imata razpored, kdo kosi? Ja, nimava, ne. Ne. Jaz kosim, Hamo pa, čaki, letos... Ne, ker takrat, ker greš ti za en mesec v Brazilijo, se pa to samo kosi. Ne, si, ampak stari, pol jaz vidim take napake, ne. Recimo, ne, kjer on dela napako. Zdaj, če smo že prekošni, super, da smo načeli to temo, na kosilnici ti lahko določiš višino, ne. Kot brivnik. Imaš različne pristope, ne. Ja. Jaz sem tako, da pustim travi malo več dihati, ne, in pustim recimo na trojki. Aha. Točno vem, ker jaz zginem nekam, ne, da bo ta model dal na dvojko ali pa na enko. Ne. In pol tam, da bo imel več fore. Tam, kjer so površine konveksne, ne, na vrtu, se rezilo približa, ne, če pogledamo, če je tako krivulja, približ zemlji. Ne. So zaresce. Ne, seveda, tam se pozna zaresce. On na to trojko, ker ni trojka, ampak je bolj petka, ne, trojka, pokusi je treba čez 2 dni spet. Ne.
Trojka je. Ker pa jaz naenko pa to drži. Jaz sem zdaj pa tam trava na puklu ne raste. Pa dobro, to pomeni, da ni treba kositi. Job well done. To dela in še nekaj dela, ne? Z motorjem kople po travniku. Ne? Ta pa slaba. To je pa res slabo. To pa ne No. zanalaš. No. Pa, Kako ne zanalaš? Govorim o tvojem mulcu, Pa pa ne- jaz BMX-om delu. No. Tež mi zdaj zaradune, ker mi je enkrat spodrsnil. No. Dvakrat. Ampak a sta taka perfekcionista tudi na ostalih področjih v življenju? To pa ne, samo trava. Trava, zanima me samo trava. Ne, pa Tista, saj ni res, kar raste iz tav na To si tleh. dobro načela. V resnici sva, ne. Ker bi mogla biti, načeloma. Sva. Mislim, pri delu, ki ga upravljava, sem perfekcionist. Zdaj, pri tistem, kar se meni zdi pomembno v življenju, ne, sem perfekcionist. Ne. Recimo pri plačevanju računov še nisem. Ne. Ja, vse so oni. So oni, ja. V bistvu odlično, to dobro povedali, ne rabiš biti, ne. Ja, ker te kar hitro spomnijo. Spomnijo. Te spomnijo. Ne. Ja. Drugače pa sva, no. Mislim, če nekaj delam in ko dam stvar od sebe, hočem, da je v redu. No. Mislim, zdaj, a je to perfekcionizem? Jaz bi rekla, da zdrav. Mislim, spet imaš različne tipe perfekcionistov. Seveda. Ne. Jaz nisem perfekcionist v smislu, da bi, recimo, ko pišem en tekst, da bi to 100-krat prebral pa popravljal. Tega ne počnem. Sem perfekcionist bolj v tem smislu, da takrat, ko delam, poskušam biti zbran, pa najdeti neke kreativne momente, da bo to dobro ali kva. Ne vem. Tako za njega pa isto mislim, da je kar Ja, v glasbi, kar kako je pri analen, vas? ne. Kar se njegove A vam muzike dopušča tiče. malo več svobode mogoče? Ma, ne vem, do te točke, kamor jaz pripeljem komad, sem v bistvu zelo svoboden. Ne. Po se pa začne ta postprodukcija, tam pa jaz nočem niti biti, vedno manj hočem biti tam zraven, ker tam pa moraš biti perfekcionist in moraš se ukvarjati z detajli, ki jih jaz praktično, ne bom rekel, da ne slišim, niti nočem slišati, ker so mi distrakcija od tistega, kar sem jaz naredil. Samo verjetno na neki točki moraš pogledati, da ne posežejo preveč v tvoje delo. Ne? Vse Ja. gledam, pa me zanima tudi to, ampak ne morem, že 30 let trpim ob debatah, a je ta sner malo preveč, ačmo zdaj tle na 5 kilo malo en hribček narediti na IQ-ju, Se to ker se znam tazga bebca Bravo. počutim, ker ne slišim razlike. Ker glih to ne, mogoče mi Kdo to posluša sploh? Ne? Sorry. Vprost, ko skakujemo, se mi zdi pomembno, mogoče perfekcionizem mi čist narobe razumemo. Ker to, kar si ti potegnila paralelo, recimo s košnjo trave, to je kretenizem, to ni perfekcionizem. To je pač neka motna, ki je To je motnja. posledica nekih otroških travm, pa Tako. ne vem česa. Ja. Je daleč od perfekcionizma. Ne? Perfekcionizem je, se mi zdi, da ti poskušaš vzpostaviti neke okoliščine v svojem življenju, da se ti lahko na najbolj optimalen način avtentično izraziš. Ne? In to ne pomeni, da boš ti zdaj analen tam za vsako črko, za vsak zlog, za vsak ton, za vsak zven, ker taki ljudje ponovadi ubijajo kreativni proces, ki so taki, ne. Absolutno se strinjam. Točno to. Mogoče je fora perfekcionizma, tako kot ga jaz vidim, recimo, če gremo na radio, ki je dosti simpel za razumeti, ne, tudi da tam, da probaš znotraj tega kreativnega flowa vzpostaviti neko atmosfero s svojimi sodelavci, ki je dosti ok, zato ker pa bo lahko vse skupaj zaživel, ne. Ja. Prav bo polno napak, pa nekih lapsusov, pa nečesa, ampak v tem smislu bolj, ne. Zdaj, mogoče ljudje, ki jih mi zmotno imenujemo perfekcioniste, ki so vsi zategnjeni pa občutljivi na vse, kar sami počnejo, pa na vse, kar drugi počnejo, z tega ne bo nikoli nič dobrega, ne. Po mojem. No. To je ful umetnost, ne vem. Ja, se je. Ko si omenil radio, Miha, kako si ti sploh na radio prišel? Čisto po nesreči. Enkrat sem kolo zaklepal tam pred televizijo, pa je prišla Darja Groznikova, pa je rekla, če bi delal neki za radio, pa sem rekel, da bi. Pa sem pol začel s tem toplovodom, pa je pol prišla Nataša Zanotini, pa je rekla, a bi ti delal jutra? Tako, jaz sem bil vedno povabljen k nečemu, da delam. Nisi sanjal kot otrok, da bi bil... Ne, nikdar. Neče fora, da je mama meni govorila, tako, ko sem bil še mulc, recimo srednja šola, pa na faksu. Ja, spet je na študentu audicija, valjda, sem pet na audicijo, ti bi bil tako fajn, kakšen mat si ti nora, kakšen radio, to me res ne zanima, to je čisto bedno.
Pa se znajdeš na radiju. In tam sem ostal koliko 20 let, ne. Do letos. Zdaj moram pa vseeno, ker smo načeloma glasbeni podcast, pobarati, kdo je pa kriv za ljubezen do roka. A spet to družinsko izročilo, ali se je kje druge začela ta ljubezen? Kar družinsko. Ne. Kar družinsko. No. A spet oče? Ali tudi mama? Je nekega Dilana poslušal v Katri, meni se zdi, kaseto. Mat pa v bistvu ful več muzike. V resnici ima ful večji opus rock'n'rolla doma. Ampak to se je poslušalo. To se je poslušalo. Ja. Govedina je bila recimo prepovedana, doma že pri ta starih, ne, se ni tega. Ne, pač prešaltal se je radio, če je harmonika zaigrala in... Mislim, da se to nadaljuje, ne? Tudi prvama. Jaz sem čisto sprejel harmoniko, ampak nisem tako, da kakšen velik navdušenc nad, čeprav imajo seveda tudi te narodno zabavni, imajo čisto kakšne verjetno lepe balade. Nisem pa nikoli ni bilo to del, a veš, če tega ne poslušaš kot otrok, če ne rata to del tvoje, kako bi rekel, mentalne krajine, pa da na to vežeš neke ful lepe družinske spomine, se po moje se ne moreš navleči, si težko predstavljam, da bi zdaj začel Slaka poslušati. Razumem pa une ljudi, ki so doma odraščali vsako nedeljo ob fritezi pa Slaku, da jih popelje, ne, to ful dobro v en tak. Jaz sem recimo v takem okolju bila, ne. No in poslušaš, te gane. Ne. To je pa pol To se pa upiraš, bravo, Hamo. To si pa zaklenila ker vse. po moje je ključno polno obdobje odraščanja, s kom si takrat. In jaz sem imela srečo. Si bila zihar metalka postojnska tam, etko. Jaz sem bila srednja šola Postojna, ampak sem bila bolj rocker, kot pa metalci. Je pa res, da so bili vsi metalci, rockerji, punkeri, združite se. In se mi zdi, da je to vseeno bolj ključnega pomena. Imam lepe spomine na otroštvo, ampak to me ne popelje, da bi zdaj šla poslušati Slaka. Sam je bila Postojna takrat najmočnejši rock'n'roll otoček v Sloveniji. No. Bila. Zdaj ne vem, če še, ampak takrat je pa bila, tako da po moje, da če bi ti s harmoniko tam okoli upletala, dejansko se ne spomnim, da bi kdo tako sem se bil v temu. Tako se mi zdi, da tudi pri nas ne se mi, da se tam z obronko Ljubljane, Šentvida. Šentvida je tako, da ima že svoje prostovoljno gasilsko društvo, pa ima tudi vsako leto gasilsko veselico. To je zmer bilo. Ko sem mi da odraščala, pa to ni bilo, mislim, se je krivično, ampak tako znotraj, bom rekel, našega miljeja, izobčen bi bil, če bi te kdo videl, da si pomislil, ne, da bi ti šlo slučajno na gasilsko. Nimam nič proti, še enkrat poudarjam, proti gasilskim veselicam, ampak recimo, ko je moj tam malo odraščal, je bilo to veliko bolj eklektično, ni bilo, mislim, super, gremo danes na gasilsko veselico, jutri gremo na drum and bass party, po jutrišnjem na Balkan. Ne vem, te subkulture so šle malo po gobe. Ja, zdaj so ratali fluidni. Zdaj so, kako že žanrsko neopredeljeni. Ja, tako, glede vsega. Pa če bi bil tak boomerski star prdes, bi rekel, ali pa kako, neopredeljeni, brez identitete. Ja, pa na nek način je pol lažje ti verjetno v življenju, če lahko prevzemaš tisto, kar ti malo streza, a ni tako? Pa veš kaj, ne, tako jaz dostikrat razmišljam o tem, da smo bili pa vseeno malo tam v 90-ih, recimo, ko sem jaz večji del tega odraščanja opravil, ne, se en del že prej. Mi je žal, da sem zamudil na punkersko obdobje. To mogli biti zelo zanimivo, ampak tako, če se poskušam vrniti v tiste čase, ko ni bilo medijev, ko v bistvu pop kultura ni bilo nekaj, kar se je najprej prodajalo, ne, ampak je bila neka scena, ki si jo izbral, je bila tako vedno malo DIY fora, nekaj, ki si srčno izbral, zato, ker si hotel nekaj verjeti, pa pripadati tam eni skupini. To je bilo malo otrošje, pa infantilno. Je bilo tako ful lepo, ne. Pa Miha, ti si bil del nečesa, kar sem ti jaz iskreno malo fauš, in sicer Aritmije in pa Videospotnic. To se mi zdi, sta bila dva projekta, ki sta zelo pomembno takrat zaznamovala in nas, generacijo, medijski prostor in tudi glasbo konc koncev, no? Musko ful, ne? Ja, sigurno. Takrat smo gledali res videospote, no? Ker to je bilo tik pred pojavom, bom rekel, teh novih digitalnih medijev, ne? To je bil v bistvu še zadnji ta one-to-many broadcasting, veš, si ti čakal zvečer. Ja, prav čakal si. Vrtel spot od Siddharte, ali ne vem, od Magnifica, ne? Ja. Što se nam danes zdi nepredstavljivo, ne? Točno to. Se moraš v resnici odtepati teh spotov, ne nočem tega poslušati, nekaj.
Ja. A pa tako pogrešaš te cajt, oziroma te oddaja, če bi se ponudila priložnost, to so čist drugi časi, ampak bi šel še enkrat kaj takega delati? Aritmijo, recimo, kot tega ful manjka. Neke, a veš, da bi se dala pozornost alternativi v slovenskem prostoru. Ma kaj pa vem? Mislim, če bi, tako, da se mi zdi, da sem vsem toliko stran od glasbe zdrsnil, da me to v tem trenutku ne bi zanimalo. Ne, se mi zdi, da ima vsak čas svoje pravila, pa svoje medije, pa svoje načine in to je brez veze žalvati. No, jaz pa tudi ta naša 90-ta, ki jih ti zdaj tako, si jih tako nostalgično videla, to mi je zanimivo. Jaz jih vidim pa recimo kot totalno bedna leta, zato ker sem doživel še en konc 80-ih in se spominjam, kak vakum je recimo po tej naši osamosvojitvi ratov, čistko v nekem popkulturnem smislu. Jaz se spomnim, sem tam prvi, drugi letnik srednje šole, je bila še ta Jugoslavija. Ne? In so bile še te neke, še bilo tako fulenga naboja, a veš, tako punkeri so verjeli, da bojo svet spremenili, da nas bo, a veš, da so zdaj del nekega družbenega gibanja. Ne? Pol, je nas fotor osvobodil in v 90-ih je bila ena praznina, se nisi smel čemu operati, ne? A veš, zdaj smo dobili te kavbojke, pa ful nekih jogurtov, pa MTV. In mi, ki smo band naredili, smo lahko peli samo še v Joških, pa v Piru, ne. Tako da tudi ta del odražanja je bil mal beden, sem mal falšunim, ki so izumljali stvari v 70-ih, pa v 60-ih, pa v 80-ih, pol punk, ne. 90-ta so... Po moje, da vsak za 10 let je naprej. Se ti pravim, da se vsak... Želi si uno, ja. Ja, ne pravim, da imam prav, ampak jaz to svoje desetletje, recimo odraščanja, kar so bila 90-ta leta, ne, med ne vem kjerim letom, to pa ne znam zračunati, ne, ampak recimo, da sem bil tam v tem obdobju v 20 letih, ne. Vajna skupina Baywatch, ne, a je bilo to Hamo bil tvoj projekt? Glede na to, po moje, da si bil glas. Da sem jaz hotel to narediti, pa ne vem, zakaj imam tako v spominu, da sem bil jaz kao gazda benda, ampak mislim, da smo dobili pa poziv, da gremo nekam v Grčijo igrati in imeli smo nek drug bend, ki mu je bilo ime, ne vem, Bagatela se mi zdi. In dobili smo ponudbo, da gremo v Grčijo za neke absolvente ali maturante igrati in smo pol na vrat na nos naredili Baywatch, da imamo sploh s čim iti in naštudirali komade in tako naprej. In imeli, ne vem, prvi špil v Krakraju, se mi zdi to. Od tega se pa še spomnim, sem prišel v Ljubljano, Krakraja. In je bil dober in pa smo pač itak imeli ta karantenski špil v Grčiji in ko smo prišli nazaj, so vsi maturantje prišli spet v Krakra, ne, in se tako neki zaciklali in pa smo začeli v bistvu svojo muziko delati zelo počasne, najprej smo pa na nekih coverih živeli. In ker je bil takrat glih ta post-osamosvojitveni vakum, nekako sploh ni bilo nekih rock'n'roll bandov v Sloveniji v tistem času. Mislim, bili so Sausages, mi, Bigfoot Mama, Siddharta še v Plenicah. Ja. Ni bilo in vem, da smo imeli tako 100-130 špilov ta prvi let našega obstoja, kar je zdaj čez Beznicah, Sem Beznicah, ampak vsem. Ampak špili so pa bili, ne? Ja, špili so bili, ampak zlagali neke bobne. Treba je še to povedati, da v bistvu ravno znotraj tega vakuma je ta rock'n'roll tistega cajta igral tako eno tako zelo brezvezno vlogo. To je bila ena taka pivska kulisa za te neke vaške žurke. Filozofira, tako smo hodili, babe smo gledali in jaz to vidim. Stari smo bili 16 pa 18. Jaz tako vidim na ta način. Zdaj vidiš, ne? Lahko povem do konca. Vem, kako si videl. Seveda sem videl takrat, pa takrat sem videl tako, kaj treba videti, ampak videl sem pa recimo tako, če gledamo, kako je šla ta evolucija naprej na ta prvi. In tudi mi smo tako trapast verjeli, što je bil rock'n'roll, ki smisel, da rabaš te kavbojske škorne imeti, pa biti oblečen tako kot oni bendi izpred 30-ih ali pa Gansi, až tako neki tuje. Ne? To so bizori, ja. Prvi bend, ki je prišel, ki je pa res potegnil nek val naprej, ne? Ki je bil tako, dejansko, ki se je oblekel tako, kot bi morala biti generacija, ki je, bom rekel, malo sledil duhu časa in z muziko in z enim sporočilom in občutkom in modo tudi. So bili takrat Siddharta in zato so oni tako veliki ratali. Veš, oni so iz tega
Ja, predvsem so vakuma bili čisto takrat v teh drugačni. 90-ih so prišli zato, ker so bili v resnici čisto drugačni in so drugače razumeli to. Ja. Tako jaz razumem tisti čas. No. Tudi te bendi, ki sem jih prej naštel, so jahali na Stonesih, pa Beatlih, ne Siddharta je pa jahala na Pearl Jamih. So pa No, že na vsaki grunge, grunge, ja. so že grunge val zajahali. Ne. Ja, pa še na Guano Apes. Mi smo bili pa Top. mi smo bili pa z Easy Topa, veš. Ja, seveda si to tako starejši, vseeno, a ne? Tako da je bilo logično, da more nekdo to naprej zapeljati. Ne. Ampak na to obdobje gledate tako ponosno ali ne? Jaz Dobro gledam je ful bilo. ponosno. Dobro. Ja, the best Ja? of Super je it. bilo. Ful smo se imeli dobro. To, jaz sem prepričana, če bi zdaj naredila še špil, kot bi boč, da bi bilo to razprodano. Ne, pa tega, Ideja mogoče ne, tega sigurno ne bova naredila. Ne, tega pa res ne bova Ja, naredila. res ne bo. Škoda, kaj ljudi Ne. rečejo, tega pa res ne. Ne, ampak tega pa res ne bova naredila. Jaz bi si želel z bratom narediti mogoče še kakšen glasben projekt, ampak ne tega. Tega ne. pa ziher ne. Ampak čist nekaj na novo. Ne, Boljš bilo kaj noga. No. Jaz Ja. mislim, da obuditi, defibrilirati tekst zagorela temnolaska, komaj 17 let. Dobro, to ne moreš zdaj prodajati, ja, vemo, Če ne? jaz to Se mi smo začnem imeli pet, sa- me bojo a veš, mi uklenili. Malo po starej. mi smo imeli same take komade. Ja, pladice potapljati. Ja, Dej mi Ja. mala. Te bomo Ja. blizu, kot v friš. Mislim, to je bilo Vse so sosi čisto tudi imeli na to Ja, forum. absolutno. Saj To je bilo- To so bile je te bilo teme, vse. to je bil libido, stari smo bili, Ja. mi smo bili dejansko stara 19 pa 17, ko Ja. smo začeli s tem bendom. In to je bil takrat ta vsebinski, kako bi rekel, diapazon. Ja, in je super bil takrat. Ne. Zdaj pa mogoče bi res zaprl, bi, ne, Cenzura. če bi to pel z odra. No. Ja. Tudi ne bi zgledali, Ne bi zgledali. 50. Kako je to moti, no? Da ne smeš dejansko več povedati, kaj misliš, kaj doživljaš, da moraš biti zelo previden, da moraš vse dajati tudi nek celofan in se pač izražati primerno, tako da so drugi veseli, ne pa da stino. Ma to je ena anomalija časa, ki bo. Se ti zdi, da bo to izvenelo? Mora izveneti, ker nismo mi narejeni za to, da smo politično korektni, pa da je vse v celofan zavit. Ker pod kožo smo vsi krvavi, ne? Vsi Ja. si mislimo vse in zdaj, če tega ne povemo, bo to prej ali slej eksplodiralo. Kaj to pomeni, da pol dajte komade spet odšpilate? Pa se ni nič narobe s komadi. Vem, bolj vem. je z, Ja. Z okolico. Ne, ker je ne, z okolico. Dojela bo Tudi- drugače. tudi Z dojemanjem ne morem več. Druga Zelo težko generacija. se vrnem 30 let nazaj, staro glavo in pojem, kako bi eni kokain natresel. Pa že takrat ne vem, kako sem se lahko, ker mi tega vsega, kar je Sploh še kokaina ni bilo v Ljubljani. Videl ni noben. Veš, da bi mi to probali. Mi smo to probali takoj, ko je prišlo v Ljubljano. Ampak takrat tega še ni bilo, še Takrat nadaljnjih tudi 7 približno, let. ampak smo mi že prepevali o tem. Ne, in je, ne vem, ker si 18 let star, si lažeš, da so vse to probo kot. Ne, ampak tema je bila ta politična korektnost, zakaj ne smeš še jaz nič povedati? A veš zakaj? Ker mu pol ful časa vzameš in pol je on ful nesrečen. A te to ful moti, Hama, da on to govori? Mislim, pozna se, da je velikrat v vlogi izpraševalca. Ne. Ja. A veš, jaz hodim po radijih, imam 4 minute časa in znam v 4 minutah ful bolj zgoščeno povedati, kar imam. Straight to the point. Ne. Kaj pa filozof pa pač pove, ne, na dolg in na širok. Da se dobro pove. Jaz sem fan. Ampak je pa res, da ga moraš pa zelo poslušati. A si tukaj, ti vse tla govorim. Da te moram zelo poslušati in te spremljati, ampak meni je to včasih, zato ker imaš en zelo poseben, drugačen zorni kot, ki ga večina mogoče nima. Mislim. Ja, hvala. Prosim. To tudi dokazuje tvoja 3 izdana dela. Zdaj so že 4. So že 4, katero sem pa spregledala, katero pa zadnja. Zdaj ta zadnja, zdaj je šla prejšnji teden. Kako je že naslov? Krasni novi spet. Okay. Pa nič nisi zamudil, ne bomo se. Zdaj bi mogel zaradi založbe že nekaj o tem povedati, na tam ne gre. V bistvu zbirka kolumen izdanih v delu. Okay. Je ful zanimiva, zato ker se na nek način ukvarja tudi s to, bom rekel, kulturo novega medijskega prostora v veliki meri, s tem, kar se sme izreči, s tem, kar se ne izreči. Apropo tistega, kar si ga prej rekla, na to bi rad dodal, da živimo v enih totalnih sprenevedavih časih, ne, kjer en drugmu postavljamo neke norme, kaj smemo izreči, kdaj bo kdo užaljen, če ga boš, ne vem, misgenderal, ne, a veš, kar se mi zdi tako z vsem dolžnim spoštovanjem do vseh 3, ki se počutijo japonski javor v tem trenutku, čisti kretenizem, ne, med tem,
ko nam tisti, ki gospodarijo z našo sedanjostjo in prihodnostjo, vsak dan prek množičnih medijev lažejo in žalijo naše dostojanstvo v vseh pogledih naše biti, malo na kuracih nabijem še za tisto politično korektnost. Mislim, lepo vas prosim. Itak živimo v času, ki nihče nikogar ne posluša več v tej kakofoniji. Poleg tega pa še želimo sami sebe cenzurirati. To sem jaz prvič doživel v času korone. Državljansko cenzorstvo. Cenzorstvo je bilo vedno domena oblastnikov, centrov moči, policija, država, korporacije znotraj medijev, seveda, ti preprečujejo, da o svojih partnerjih grdo govoriš. V času covida so ljudje klicali na radio, stari tega pa ne bi smel reči. Državljanska cenzura. Vsak pri sebi mora pomisliti, kdo nam je potaknil to potrebo, da moramo drugega ves čas nadzorovati, pa iskati neko ideološko uniformnost, pa vsi isto razmišljati, pa vsi biti občutljivi za iste stvari. Pa daj fuck off. Da se pa razburil. Ne, kaj pa če bi mislim, bom jaz še malo šla naprej v tej smeri. Če bi vajni otroci, kdorkoli od vajnih otrok prišel s to idejo, da se identificira kot japonski javor. Ja, kako? Treba bilo soočati s škodljivci, ki lahko napadajo? peronospora, ne vem kaj japonski javor napada. Ja. Pač počutiš se, kakor se počutiš, ampak v tisočletju, kjer imamo reality show iz Ukrajine ali pa iz Gaze, da se mi ukvarjamo, da je to zdaj naš glavni problem, kako nekdo ne bo nikogar in dakle iščemo neko humanost, pismo na napačnem koncu jo iščemo. Tukaj sigurno... Ja, vse sem povedal. Jaz sem ful za, če se identificira. Jaz sem ful za, da vsak človek na tem svetu poišče samega sebe, svojo lastno avtentičnost, zato smo dani na ta svet. To je naš point, našega obstoja, našega bivanja. Sem pa ful proti, da smo mi kot družba občutljivi samo na 3, 4, 5, 6 vrst, se pravi od japonskega javora do brazilskega jesena. Naprej nas pa ne zanima. Sorry, jaz sem totalno drugačen od večine sveta, pa ti si tudi drugačen, ampak te drugačnosti moje noben ne upošteva. Tudi država ne upošteva, nobene zakone ni upisana. Ta drugačnost, pa se doskrat počutim kot vesoljc, fuljenih stvari mi ne paše. A imamo ime za to drugačnost? A ji damo ime, pa jo začnemo jutri forsirati na nekem novem woke kanalu, na Instagramu, ne vem. Ja, mogoče bomo poskusiti, ne vem. Se mogoče bomo z leti odkrili. Ja. Recimo, danes sem ful drugačen, ker me res išija zboline. Temu se reče, imamo že ime, Str. Dobre, ja. Pa zanimivo, da se on ful giba. Ne, ampak... Jaz mu že leta govorim, da telo ni narejen za to, da ga preobremenjuješ. Moram presekati. Ker preseki. A sta kdaj palila na isto žensko? Ne. Zakaj ne vsi to sprašujejo? Ja, zato, ker to je normalno vprašanje za dva brata. Ki sta narazen 2 leti in to je normalna stvar, da se zgodi. Tako, kot bi se 2 sestrama lahko zgodilo, da se zaljubta, oziroma imel všeč isti tip. Hvala Bogu, ne. Super, torej imata različno Božja zapoved pravi, ne želi si bližnjega žene, ena od njih, mogoče 6. Nisem pa ziha. Vem, da je 7 ne kradi. No, tam nekje. Prečrtana. Ne povedati, zakaj je prečrtana, ker ne smem več. Dotaknila spletene drugačnosti, v kateri se ne sme. Ko se recimo nekje pojavta, a imate občutek, da imajo koga od 2 ljudi rajš? Ja. Ja? Odvisno kje, ne. Kako to misliš odvisno? Ne vem, odvisno kje se pojavlja. Recimo, Ljubljana je pač Ljubljana, Kranj. A je misliš tako, naprimer, če zdaj, ko imamo to predstavo, da bi kje... popularen, ali kaj? Ne, tako kako vaju dojemajo. A lahko jaz zdaj povem mojo izkušnjo z njim, z Mihatom? Ti si enkrat, takrat, ko si vodil še v Aritmiji, si imel to neko rubriko in mene so enkrat povabili v Aritmijo. K tebi. Jaz sem bila prestrašena, ne vem kaj. Ker ti vdajaš, Miha, tak vtis, da pač direkten si, ljudi se mi zdi, da ti niso všeč, ko ne sprejemaš nekega njihovega mnenja oziroma se ne strinjaš. Vsaj takrat je bilo tako, si gladko odrezal oziroma ti ni bilo to blizu. Ne? In si mu to dal tudi vedeti. No in jaz sem šla taka tja, prestrašena. In sem ugotovila, da si pa čist cool. Da smo se imeli čist super. Da smo se imeli čist super. Ampak, veš, to je to, kar se ustvari nek
nek renome okoli človeka. Ja, ne, pa sej sem včasih gradil neko Na svojo temo. javno podobo, da sem en tak nadut pizdun. Sej, a veš, ampak sej ljudje tudi odraščamo, pa se malo probamo spreminjati, pa tako, mislim, hvala Bogu, ne. Se zame pa mislijo, da sem prijazen. Ja, Nisem zmeraj. ampak tako, a veš, zraven Miha, da boš po moja zmeri spadal malo bolj prijazen. Prijazen. Ja, mečken. Mogoče. Ja, Okej. mečken. Pa Ja, tudi lej. mlajši si, a veš, pa glasbo ustvarjaš, Škaj, to je pa, pa njegov band je Tribute to Love. ja. Ja, ampak to še ne pomeni, da nisem krval pod kožo. Ne. Vedno. Ampak če izbereš kot dobro ljubezen, da je res to osnovna tematika, to dosti pove tudi o človeku, ne? Da res je dosti čustven verjetno. Ma niti ne, ampak jih mogoče dobro opazim ali pa dobro znam opisati. Da bi bil pa ful čustven, pa bolj nekaj, ja. Okay? Tako je kar... Ne govor tega je pe. Znaš pa dobro preliti to na papir in očitno tudi, da ljudje to dobro sprejmejo in začutijo. Ne vem, če ima Mihi superpower, da opazuje človeštvo in ga komentira, imam jaz mogoče, je moj superpower, da opazujem razmerja, pa jih komentiram. Ampak to še zdaleč ne pomeni, ne da sem dober v njih, ne da sem čustven, ne da sem romantičen, ker nič od tega jaz mislim, da nisem. Tako da punce, ne, vse bodoče, ki ste zainteresirane za to, ne, to je bil en preusmerite tak se. disclaimer. Dajte, mislim, ne preusmerite se, jaz sem zaseden. Žal, mislim, ali pa k sreč. Ti likar prodajaš svojega brata zdaj. Ja, ne vem, Ne. kaj, ker tudi jaz nisem na... Ne, sporočam jim, da ne te zaobidejo. Tako, Da A ja, nisi to to, pa ja. kar- Pusti ga primer, tako. Z tega primera, ker vam bo žal, no. Vse dobro skuha, ampak ne bo pa, Ne bo kaj, pa- dajte, Ne, to je to, to je to. Ob Kaj bi- sončnem zahodu. ja, ne boste videli sončnega zahoda, Ne bo si na morju ne zapomnil bo šel na uno obletnice plažo z prvega okroglimi. poljuba. Tako, Okay. una plaža z okroglimi kamenčki v Grčiji ga ne zanima. Razen, če so ful dobri ovinki do tja. No, vidiš, da bar nekako tam. pa se zmer pol najde ena pot. Mislim, pot. Nekaj te pripelje, Plaža me zanima, nekaj če je te dober pripelje beach do bar tja. tam. Ja, dobro, to tudi mene. Tle smo dosti Če isti. pa tega objekta ni, me pa pač ne zanima. Mika, ko gre tebi tako, a si že naveličen govoriti o tem, kako ne piješ? Ne, nisem. Mislim, lej, jaz sem malo se Kar- zaletel s to knjigo, Tega je bilo dosti, no? Ne? tega je bilo Ja. veliko. Ne, če bi vedel, da bom rato nacionalna ikona za abstinenco, Edini človek, očitno, ja. pol se mogoče ne bi tega lotil, ampak zdaj pa z veseljem nosim. Mi ni več to breme, ampak to je tako, da je, kar vpraš me. Ne, veš kaj, samo ena stvar me je presenetila, saj sem si jo tudi zapisala, kar se tega tiče, in sicer, da je maček nate dobro vplival. Ja, Da si bil na nek način tako produktiven, ki si ga imel. ja. To me je bil zelo Ja, to je bil en zanimiv tak, podatek. Tak psihokemičen fenomen. Tako, če sem imel glih tako blagega mačka, recimo v petek, ne, pa da je bil petek še tak deloven dan, ne, Ja, tako blage govorijo po 4 perih. Ne. ok. Se mi zdi, da sem bil najboljši, da si glih prav, a veš, da sem glih prav tako eno tako žlahtno grenkobo, pa zateženost pomešano z enim takim zajedljivim humorjem lahko vam spravo iz sebe takrat. Pa zato, ker si se veselil, da špol. Pa zato, ker sem se veselil, da pol, ko se bom odtajal, da bom lahko spet se malo zekvilibriral. Ampak zdaj ti je tako, čist nič ne pogrešaš, recimo mačka. Tako si To pa res, res kdo pogreša tega. ja, on očitno njemu je bilo kul, ne? Mislim, Jaz ne, niti slučajno ga ne, ampak recimo Da bi pogrešal mačka. ta občutek. Lej, se to ni hecen. Jaz sem pač imel kar zanimiv odnos s tem alkoholom. Tako da bi ga pogrešal, ga dejansko ful ne pogrešam. Ne. Je pa tako zelo zanimivo, ker me ljudje tako sprašujejo na tak način, kot da mi ne bi čisto verjeli. Ampak zdaj, ljudje, ki me poznajo, ne, bi predvsem njih nagovoril, bi rekel, ne, da kaj pa, če sem jaz v življenju najdu nekaj ful boljšega. Ne. O tem tudi v knjigi v resnici pišem, ne, če sem najdel nekaj ful boljšega. Ne. Ampak očitno je, da sem najdel nekaj, ki mi je toliko boljš, Da ne rabiš.
Ja, mislim, da ne rabim. Vse te stvari so šle pri meni postopno. Jaz nisem tako nehal piti, pa da pol nisem nič spil. Jaz sem tako nehal piti, pa pol 3 mesece nisem, pa sem spet poskusil. Pa pol leta nisem, pa sem spet poskusil. Pa pol 1 leto nisem, pa sem zadnjič poskusil. Ne. Ampak zdaj si 4 in nisi poskusil, ne? Ne, ni res, da sem 4. Mislim, da je tako malo več kot 2 leti, odkar nisem čist nič. Prej sem pa tako še v unih 3 ostalih letih sem pa tako še parkrat poskusil, ampak recimo enih 5 let bo, kar je ta odločitev dozorela in pol tudi počas šla tako v to. Da pa mi ni fora, da ne bi, tako mi je, pač ne rabim več tega. Je tukaj spremenilo vajen odnos? Ker ponavadi, eden preneha z nečim takim, recimo, ne? To vse, ne vem, se godi se v družbah, ne? Ja. A veš, Je to spremenilo da se vse nekdo pa umakne, ali... Je spremenilo vse odnose, ne. Ja. Itak, da meni se je tako socialni življenje na glavo postavilo, ne. Kar mi je Zgubiš dal še določene ljudi, verjetno. vse oziroma- ljudi, ne. Ja, Kar pomeni, da je bilo to vezivo družbe, ne. Mislim, od ljudi, ki so želeli kljub nekim novim okoliščinam z mano ostati, ne, in me sprejeti tazga, ki sem zdaj, pa nisem nič grozen, ne. Je samo eden od moje družbe, od mojih prijateljev, Luni, ga lahko celo imenujem, samo en človek, ki me je sprejel, ki smo ostali v stalnih stikih, ki nadaljujeva, z vsemi ostalimi smo se ne da bi bila zamera, se razgubiš, ne. Pa brat, ne, najpomembnejši človek od vseh, ne, ki je pa to res sprejel in je bilo tudi ful ganljivo, kar tudi v knjigi popisujem, ki me je prvič z brezalkoholnim perom počakal, takrat sem bil tudi to ful sprejel, tisti je mene do konca v srce, ne. No, tisti Vidiš, lep perček. To spet se je pokazal, ne? Jaz sem prijazen. Ja. O tem Ne, govorim. ampak meni pa res vseeno, kdo pije ali ne pije, se drogira, se ne drogira. Pač ne počnejo vsi, kar jim paše. Ne, in čim manj obremenjujejo druge s tem, ker meni gre tudi na živce, če mi kdo šteje pere. Pač jaz pijem, kukar pijem, predvsem z razloga, da se imam fajn. In dokler se imam fajn, bom to pač počel, ker se pa nam imel fajn in tudi velikrat pač me kdo vpraša o šper in jaz rečem, ne bom, ker trenutno nimam potrebe po tem. Ne, in tako da sem tak dober pijanc. Sem zadovoljen. Jaz sem tudi zadovoljen z njim, dober pijanc je. Hamo, pripravlja se pa tudi koncert, da še malo menimo Tribute to Band in sicer Tribute to band. Tribute to Love. Tribute to Band, Ja, se ta Tribute to band Love. bi bil dober. Niti ni slaba. V Cankarju, ne? Ja, to se kar malo veselim, ker v bistvu zdaj že, koliko imam, 2 meseca sva na teatrskih odrih in v bistvu nimamo z bendom špilov, zato ker mene ni, ne. In malo pogrešam, no, pa ne, da mi eno ni fajn delati, ampak pogrešam pač špilat. Pač muzičarje, Dve uri debate, špilat, da to vse. To in noro se veselim Cankarja, ker ta Galusova je nek tak magic place. Veš, kva je vse stalno v nam odru že, ne, in prav, ko stopiš gor na oder, imaš tak respekt do... Ta duša pa to. Ja, mislim tako, če bi me kdo 20 let nazaj ali pa 30, ko smo bili Bejboč, vprašal, če bom igral v Galusovi, kdaj, bi rekel, jaz bolan. Zdaj, tako si pač, ne vem, malo se tako dobro počutiš, ko greš tja, ker veš, da so, ne vem, kdo ni tam špilu, ne. Ja. Vidva sta zdaj dejansko 24/7 skupaj, večinoma. Živita doma skupaj? Predstave imata Ja, dobro, skupaj? sem ne živa tako. Živa v Živa vsako- tako, kot bi rekla, Tako. v dvojčku. No. In kdo pride k komu večkrat po sol in kafe? Jaz sem dolžen še, kako se reče, protfanu. Kako rečete v Postojni? Litko proti. Pekač. Ja, ta pekač. Tanč mi Jaz ga je sem dal brez... pekač pa začimbe za pico. Jaz tako reč, valjda, če ti pa ni doma, kva ga bom zdaj klical, on je nekje. Pač šel in vzel, ne. Ja pa, a si mi zameril. Ne, nisem sam vrn. A ja, tako ti kar greš pa... A čakaj, imamo pa ključa tvoje? Sem imam tudi moje. Aha, imate, oboje, ok. Se ni, ne, to je najmanjši problem. Ampak po moje pri meni, zato ker jaz kadim, ne, še zmer. Pri meni je kafana. Ja. Zdaj jaz lahko pač kadim, zdaj, ker polet so itak zunaj, ne. Ja. Zdaj so pa pri meni se še lahko kadi, ne. To je še zadnja postojanka.
Sam nista pa sama, ne? Še nekoga imate. Ja, pa babi, ne? Babi pa 98 naš komandant, let staro. ne. Zdaj bo 99. Sam to je pa tako, kakšna je babi? A je, mislim, ta, Babi je šarf, ne. je šarf, ok? Babi je človek, ki te pogleda, pa te lahko požal, tako da to imam jaz po njej. No, sem čakala, kdo bo rekel, ja. Edini človek, ki lahko ugasne Miho Šaleharja v Je sekundi in 2 desetinki, je babi. Ne? In mene, in, ne vem, in še marskoga. No? Ampak se razumete, je ona še dosta aktivna, tudi tako, je. Razumemo, mislim pač, kot si lahko aktiven pri teh letih. Ne? Ja, 98, my god, to je, Nas, če boste dobila ta gen, bo kar super, ne? mislim, da je bolj ženski gen. Ne? Ja, ženska ponovadi. Ja. Veste, kaj me še zanima? Kakšno, dober, Miha, ti si sicer rekel, da ne poslušaš sploh več glasbe, Ne, pa zdaj jo spet poslušam. oziroma da jo spet začenjaš. Kaj poslušata? V poplavi vsega, kar je zdaj na voljo, dobrega in slabega, kaj vaju prevzema? To je ful težko vprašanje. Ja, Jaz poskušam malo loviti te trende, to, da sem malo up to date, no, da ne ostanem na Zeppelinih in Floydih in tem, pa pol malo. neki, da trende malo spremljaš. Mislim, Ker to do roku se vseeno dogaja, čeprav večina bo rekla, da... Pa mi beži zelo, ne morem Ja. poloviti. Zadnje cajte sem bolj v countryju, tako da kakšen Stapleton je veliko Aha. na repertoarju. Kaleo od bluzerjev, Lepa. Ja. Jack White od rockerjev, pol pa že zmanjka cajta. Pa ogromen tudi slovenske muzike poslušam. Kar z tega, čisto tega, da vidim, kaj konkurenca počne, oziroma frendi, kaj počne. Ja. No, tako v bistvu se poznamo vsi bolj ali manj. Miha, kako ti spremljaš Hamotovo glasbo? A ti je všeč? Ja, Mora. ne, ful mi je všeč. Sploh zdaj, ko sem pa začel tudi igrati ene komade, jih pa sploh, a veš, lahko vidiš muziko še, to je privilegij, ne, če znaš, pa tako da lahko z njim to zaigram. Vidiš pol komade s čisto ene druge perspektive, ne, tudi te čisto obrtniške, kako so narejeni, kako tako, ne, in je v bistvu ful, jih imam ful rad, ne. Top. Hvala, ker ste prišla. Pričakujemo še kakšno knjigo, Miha, definitivno tebe. Jaz pa pričakujem tudi knjigo od Hamota z naslovom Hamo Sutra. Ja, To moraš narediti. No. To je začel že Prosim, 10 let, prosim, še 15 par nazaj. besed o To je tem, no. tako dober. pridobivam še izkušnje potrebne za tako knjigo. Jaz je ne bi tako naslovil, sicer ne. Ne, se to je delovni naslov. Ampak ne, jaz mislim, da bom to knjigo enkrat končal. Torej, to je knjiga? Knjiga v bistvu je priročnik za povprečne fukače. Jesus Christ. Ja, se grdo se sliši, ampak Se bi se dal to tudi drugače povedati. No. vem, ampak tako sem jo naslovil in ne bom zdaj drugače. To se lahko še Dokler jo spremeni ne bom mogoče. Drugače. Ampak čakaj, ti si tega ima že 50 strani, ba je? Nek ali pa 70. A, že 70, ok, to je ne iti preveč. Ne, pa se ne gre za neko zajemancijo, pa za nek, v bistvu, neko perspektivo o seksu, ki noče biti pametna. No. Preveč. In se pač malo norca delam iz... Torej, ni za Mihata. Je. Ne, jaz mislim, da je to ideja, ki je že res stara, je bila, Ja. da manjka ta literatura na tem nivoju, da se neke stvari, ki se ti dogajajo, ne, med rjuhami, da jih lahko najdeš, da so se še komu drugmu zgodile in da so v redu. Da je vse ok. Da je vse ok, da se da iz tega pač biti norca delati. No. Jaz mislim, da bi bil bestseller v Sloveniji, tako da. In širom. In širom. In šire. Ne, zdaj vam se ne vem, če bom kdaj do konca napisal, ker pač moraš imeti za to cajt. No. Ko boste zrihtala Pa izkušnje. predstavo Pa izkušnje. in ko boš ta glavne koncerte dal čez, mogoče pa lej. Mogoče. Pa ko bosta travo pokosila, pa zrihtala. Tako. Tako. Imate še kakšno zaključno misel za folk, ki vaju spremlja na vseh možnih odrih in na vseh valovih?
Ne naj preveč resno jemati. Ja, nobenega ne smete preveč resno imeti, še najmanj pa sebe, ne, to, kar pomaga. Hvala, ker ste prišla. Hvala za vabilo. Ja, res hvala za vabilo. Prav z veseljem. No, dobro je bilo. Prav preživeli smo vsi. To je Radio 1 podcast.